Zdaj vam pa pokazal nekaj, kar mislim, da glih ni na Karibih običajno, ali pa je mogoče. V glavno, evo, tole naberamo pri nas marele in rastejo tukaj, evo, ti čisto prav je. Evo, tam od zadi se pa vidi diamond, otoček. Mi gremo pa zdaj v glavno mesto, Fort de France. Mogoče vzamemo tele dva bližnika, pa jih malo za večera, potem z Natalijo. Peter bo poletel. Danes sva v glavnem mestu Martinika, Fort de France. Evo, Peter je glih poletel z dronom. Tukaj v zadju je pa glavno sidrišče. Natali, Gerard te kliče. No, najin sosed pa Natalija gleda zdaj na test rum, ker to je destilarna. Tako da upam, da se ne bo ta napila, ker pa mogo ti jo zvoziti. Nekaj ruma, ne?
A imajo pa tam nadolje tistih cisterne? Ja. Rum. Rum. Gdje zdaj probat žerakdom? Ja. Kakšen je? Bon, thank you. Ja, it's soft. Ne, ne bom, hvala. It's soft. Ne, da mislim za povohat. Kaj je to, 100%? No, thank you, thank you. No, no, thank you, thank you. Very good, thank you. Tole pa ni zame, če tole spijem, me vrže na tla. En je zdaj prišel cisterne pogledati, koliko imajo. Ja, destilarno. Lahko bi banane vzela tukaj, če bi bile malo večje. Danes smo šli v glavno mesto, da sva dobila zdaj dele za najin Suzuki, tisto testnilo. Po olji sva kupila pa cink protektor. Zdaj smo se postavili še pri tej destilarni. Smo si malo ogledala na hitro. Malo sta probala rum. Zdajmo pa nazaj v Saint-Anne na Jadrnico. Malo nekaj dela, moramo malo pospraviti. Zdaj naj nekaj dni ni bilo. Smo bila na katamaranu, tako da se vračava na Timija. Kaj pa počenješ? Prevoren palm. Ja. Sem te palme so umetno nasajene. So vse v liniji. Še malo raziskujeva otrk, so šla to vzhodno stran otoka malo pogledati na hitro. Tudi se gradovit trava. Glavno te strani ni zakopati. V bistvu tu je odprto na Atlantik. Tudi zgleda, skozi so valovi. Smeti, trave, ki nanese.
tam čez sva priplula. Tole je pa čist pravi nasad banan, da jih je ogromno. Evo, tako da se pokrite. Najraž bi kar nabrala banane. Samo je to treba vedeti, katere so dovolj zrele in katere ne. Evo, banane. Sem te še niso dosti zrele. Kaj če vidim? Tam je rumeno znako, ono ima rdečo, belo, ki so čist mehne. Ja. Tam ima pa že zlato, vidiš, so pa že večje. Tako mi je, da so se vrnila nazaj na jadrnico, bila sva malo v šopingu. Kupila sva piščavc, puter, sir, jajca, salamo. Sadje, limone. Glede na to, da imava pa zdaj čez vikend zastojni internet, pa potem tako da pogledava kakšen film. Kakor nisva utrujena, kaj cel dan kje je hodil okolj, pa sva utrujena pod plavanja, sonca, vsega. V glavnem zadnje čase kar veliko nekaj stvari počneva. Tako da... Sva malo utrujena in ne mora kaj dolgo gledati televizije. Tole je fašerno meso, ki sva ga dobila za koliko? 5 evra? Ja. Pol kile. Pol kile. Kakšno stvar najdeva po cen. Tale salama, naprimer, pride evro 67, 20 rezin je, se pravi 200 gramov. 15 rezin. Jajca, 30 komadov, 5 evro pa še nekaj. 6 skoraj. Skoraj 6, puter je skoraj 2. V bistvu to so najcenejše zadeve, kar najdeva. Tako da smo že veliko te trgovin pregledala in kjer je najcenejše, tam kupila. Ne gledava, ali je eko ali je bio, sem cena. Takole postelja topla čaka. Ni bojazni, da ne bi bila topla. Tle na Karibih je zmeram vroče, sponovati, ker spim tle v salonu. Okno odprto, tako da lepo čez spihla. Natalija spi pa v kabini. Zakaj pa spiš tukaj? Zato, da mi je hladno. Da mi pihlja. Sem mislila, da sem prevroča, pa ne mora zraven mene spet. Ja. Če sva en zraven drugega, je res prevroče. Tako imam pa prostor, da se lahko raztegne. Ni tako vroče, imam pa tudi ne tle v salon. Danes sem probal nekaj sidrno verigo, da bom spust odvignil. In ni delal vinč. Zdaj sem ugotovil, kaj je. Tole delinski od spredaj. Tole je problem. Dva sta ok, tretjega sploh ni, ker je odgnil. Tako da moram jutri se lotiti tegale, da zrihtam. Sicer zdaj lahko dvigneva pa spustiva, zakaj imava še zvedno tegale. Daljinca preko Wi-Fi-ja, tako da deluje, ampak ne mora se zanašati na to. Tale je bolj pomemben. Kaj imam tole? Spet orodje, spet nekaj ne dela. Nič novega, vedno ko že misliš, da si vse popravil, da vse deluje. Se najde nekaj, ki ne deluje ali pa je spet narobe. Glavno, kaj je narobe, bom zdaj pokazal. Sidrni vinč ne deluje, ampak ni problem, se pravi, v samem vinču. Problem je v kontaktih. Evo, tri kontakte, tri žice, ve so ok.
ena za nič. Zdaj bom prav pa tukaj lukenco zvrtati, pa nekako narediti. Še vedno pa lahko direkt s kabli povežem. Glede na to, da imam ta daljin skozi tukaj, zato se je tudi verjetno to zgodilo, lahko povežem direkt žicam in bo delovalo. Drugač imam pa še drugo alternativo, potem je tak Wi-Fi daljinco uporabo. Tako da to moram zdaj zrihtati, ker je pa dobro, da oboje deluje, ker nikoli ne veš, da ti bo prav prišlo. Tole bom probal takole prilotati, tukaj, ko je ta tretji manjka. Na tem delu sem pa zvrtal lukenco noter pa dal ta vstavek tudi, tako da, če nisem dal sfalil, bi moglo to delovati, če ne bom pa kabel čez in čez pa zvezal. Najprej bom pa tako poskusil. Nekako takole zgleda nared, ko se nekaj loteš. En kup enih škatljic, orodja, delo. Nisem uspel prilotati, ker ne drži, ker je v čisto v plastiki pa vse bolj miniaturno. Tako da sem direkt zdaj kable skupaj zvezal, deluje. Drugač tole je še eden ta za Wi-Fi remote, za ta daljinc, tako da imam dva. Zdaj moram pa to pospraviti in to je to za danes. No, ni za danes, še na jambor moram iti. V pralenca mora vejiti avto, ki so si ga sposodila, mora očistiti. Tako da bo hitro dan minil. Evo, to je pa kost od kita. Zato le je dal Gerard, ki je bil zdaj na Backwayu, 220 evrov. Sicer je bila nekje na steni. So lukne, dve česke je bilo na steni prišral, ampak je za enega prijatelja kupil. Tako da, je kar težka. Ima ene par kilc po moje. Tri ima sigurno. Z vode smo vzeli gumenjak pa motor. Že drugič sedaj se nama je obrnil tale propeler. Ne vem zakaj, brez da bi kam zapel med vožnjo. Sem drseti začel, tako da. Zdaj pa, glede na to, da se jih niti ne dobi, stane 150 evrov. Sem zvrtal tukaj le lukno, tako čez v gumo, pa en vijak noter. Zašraufal, ko bo v redu. Da še pokažem, kako sem zrihtal propeler. Se pravi, tole je propeler. Ja, tukaj sem zvrtal dve luknji. Pa dal vijak noter, tle še enega. Pa med te dva sem dal še tako dva vijaka noter. In zdaj dela, lahko gliseram, ne drsi. Moram pa zelo paziti, da zdaj ta guma je zaradi tega, če s propelerjem udariš v kakšno skalo ali pa kamerkoli ali pa v štrik, da se ta guma utrne, ne pa da se unič noter, ki je v motorju prenos. Tako da zdaj moram sem paziti, da kam ne zadenem. Ali pa zamenati za nov propeler. Kar bi bil pa že tretji. To je pa že preveč denarja, znajo, da menava te propelere pa za stavo. Menjak se pa takole na hitro zarasta. Ga bom pa umil. Pa ga pa nazaj v vodo, pa bo spet za nekaj časa v redu. Bolj pa da delava to na vsake tog časa, da gre saj stran, ker grad se preveč zaraste in ne gre stran potem. Tako da, zdaj ne čaka pa nekaj dela. No, zdaj mi je pa že itak dež pomaga. Pa saj spravo malo tole slano vodo. Pa še malo dvigno takole.
padalo, ker je tam že vse se jasni, tako je ponovat 5 minut pa nekaj.